Spoštovane gospe in gospodje, krvodajalstvo je najbolj množična in plemenita oblika solidarnosti. In v Sloveniji ima zares dolgoletno in ugledno tradicijo. Krvodajalstvo je med nami postalo vrednota, ki se prenaša med generacijami in ni se še zgodilo, da bi kdo, ki je kri potreboval, ostal brez nje. Kri, kljub napredku znanosti in medicine, ostaja nenadomestljivo zdravilo in najdragocenejše darilo, ki ga lahko človek podari sočloveku. Ponosen sem, da so vrednote solidarnosti, sočutja in človečnosti med nami tako zelo doma, so steber naše skupnosti, delajo jo boljšo, plemenitejšo in bolj trdno. Za nami je posebno leto. Leto, ki je temeljito spremenilo naš način življenja. Ni pa spremenilo vaše predanosti in neomajnega poslanstva darovanja krvi. Kljub epidemiji COVID-19 krvi za zdravljenje bolnikov ni nikdar primankovalo. Pravijo, da kdor reši eno življenje, reši cel svet. Ob dnevu slovenskega krvodajalstva se v svojem imenu, v imenu države in v imenu vseh naših ljudi zahvaljujem krvodajalkam in krvodajalcem, ki anonimno, prostovoljno in neplačano, z darovano krvjo, plazmo ali celicami rešujete življenje. Darovanje krvi je humanitarna gesta brez primere. Zato si želim, da bi se za krvodajalstvo odločalo še več ljudi. Spoštovane gospe in gospodje, krvodajalci ste naš vzor in navdih. V vašem prazniku vam želim sporočiti, da se vašega plemenitega poslanstva zavedamo, vas občudujemo in se vam zahvaljujemo. Srečno!